Cankar je eden najpomembnejših literarnih ustvarjalcev, ki je položil temelje slovenski dramatiki. Ali veste, da se je rodil na Vrhniki prav na današnji dan, 10. maja? A od tega je minilo kar nekaj desetletij. Pisalo se je leto 1876. Vse življenje je bil zavezan knjigam. Pomembno mesto v Cankarjevih zgodbah pa zaseda tudi njegova mati. Veste, kako je izgledala? Najbrž ne, kajti njena realna podoba ostaja skrivnost. A vemo, da ni bila zgolj mati, temveč Cankarjev najvišji etični vzor, ker se je v strahotni revščini, v kateri so živeli, nenehno žrtvovala za svoje otroke. Prav zaradi materine usode je v Cankarju nenehno vrila želja po boljšem življenju. Zato skozi Franckina usta slišimo tudi njegov "Čakajte!". Tekst klanca mu je naposled le uspel in apatični vzdih "Nikoli jih ne dojdem" so zamenjali številni kasnejši uspehi. Cankar je bil pokončen, moralen, značajsko močan človek. Ni podpiral sprenevedanja, manipulacij, menš, koristoljubnežev. Prav te je večkrat grajal. Hlapci, za hlapce rojeni, za hlapce vzgojeni, ustvarjeni za hlapčevanje. Cankarjeva dela so predvsem družbeno kritična, torej je bil v svojih zapisih včasih brez dlake na jeziku, zelo strog in kritičen. Ko je zapisal, da je veliko pohujšanje prišlo v dolino Šentflorjansko, ni prikazoval zgolj pokvarjenosti posameznikov, temveč je v središče svoje zgodb postavil lažno moralo slovenskega malomeščanstva in njegovo samozadostnost. Kljub temu pa je postavil spomenik slovenskemu narodu, ker si o njem nenehno prizadeval iskati lepoto. Mimo grede, ste opazili, da v rokah neprestano drži letake? Le kaj išče Cankar danes? Mati, Kale. Vse najboljše, dragi Ivan. Vztrajno se namreč bliža konec šolskega leta
in verjamem, res verjamem, da lahko sami kot junaki poiščete druge junake. Jaz lahko enega že kar takoj pripeljem. Je mogoče junak, ki na svojih plečih nosi celo šolo in nam je vedno, pa res vedno pripravljen priskočiti na pomoč. Gospe in gospodje, predstavljam vam ravnatelja srednje šole Venopilon Ajdoščina, gospoda Andreja Rutarja. Dragi dijaki, starši, zaposleni, strokovni delavci iz drugih zavodov in gospodarstva ter ostali vabljeni gostje. Pozdravljeni na zaključni prireditvi srednje šole Venopilon Ajdovščina. Vsi zbrani na naši prireditvi ste junaki, čeprav se mogoče tega niti ne zavedate. Verjamem, da je to tudi ena od sporočil akcije Junaki za en dan, ki so jo domislili naši učitelji v tem šolskem letu. Čestitke za idejo in čestitke za vse aktivnosti, ki ste jih kot mentori izpeljali z dijaki. Dijaki, vam pa čestitam za izvirne ideje in junaška dejanja. Spoznali smo, da lahko že majhna, drobna dejanja spreminjajo nas in ljudi okrog nas. Lahko rečemo, da ste spreminjali svet. Nadaljujte in ohranite to idejo v sebi, saj je od dejanj vseh nas odvisno, v kakšnem svetu bomo živeli. Šola sodeluje s številnimi zavodi v slovenskem in evropskem prostoru, ki omogočajo strokovno rast zaposlenim in aktivnosti, znanja ter izkušnje dijakom. Kot pomembnejša sodelovanja moram izpostaviti tista z javnimi zavodi v občini. Izpostavil bi tudi župana občine Ajdovščine Tadeja Bojočanina, ki je danes med nami in je namreč pobudnik in podpornik marsikaterega sodelovanja. Junaki, ki se zavedate pomena kvalitetnega izobraževanja na naši šoli, ste gotovo tudi upokojeni učitelji. Vesel sem, da se nam o podobnih priložnostih, kot je današnja, radi pridružite. Sonja Škvarč, Zdenka Blaško in Danilo Putgar so junaki, ki so se omenjenemu klubu pridružili zadnji. Pri načrtovanju razvoja in uvajanju novosti nam bodo prav prišle vaše modrosti. Danes bomo čestitali najuspešnejšim dijakom naše šole za dosežke na tekmovanjih in znanja, za športne dosežke in druga sodelovanja, ki so bila za dijake in šolo pomembna. Vsi, ki boste danes pohvaljeni, predstavljate tisto skupino dijakov, ki je ponujene priložnosti ne le izkoristila, ampak ste bili pripravljeni tudi na odrekanja, saj tekmujete in sodelujete na področjih, ki prisegajo obvezni del našega izobraževalnega programa. Poleg tega ste dosegli visoke, odlične rezultate na državnem nivoju. Zato pa niso dovolj le prirojene sposobnosti, ampak je potrebno tudi intenzivno odrekanje in vaja. Ohranite navdušenje za delo in raziskovanje. Čestitam vam za res izjemne rezultate. Organizatorjem prireditve in vam, junakom, na odru želim srečo pri iskanju najpomembnejših junakov današnjega dne. Uživajte v nadaljevanju prireditve, po prireditvi pa vabim vse na prigrizek in klepet v avlo dvorane. Ravnatelj, hvala vam za te spodbudne besede. Ampak to še ni vse. Spodbudo nam je pripravljen podati tudi župan občine Ajdovščina, gospod Tadej Bevčan. Profesorski zbor, starši, drage dijakinje, dragi dijaki. Naj vam najprej voščim seveda prav lepo zdrav v imenu občine Ajdovščina in obenem čestitam za vse dosežke, ki ste jih dosegli v tem letu. Tisto, kar vsak dosežek, pa naj si bo na športnem področju, naj si bo na naravoslovnem področju, naj si bo na družboslovnem področju, prinaša ne samo šoli, ne samo občini, ne samo skupnosti, ampak predvsem vam je tisto, zaradi česa se je vredno boriti. Vredno je odrekanja, kot je tudi že povedal gospod ravnatelj. Vredno je energije. Vredno je časa, ki ga namenjamo za to,
da dosežemo nekaj več. In tisti, ki dosežete nekaj več, zagotovo tudi, se zagotovo tisti, ki boste tudi kasneje v življenju, ko zapustite šolske poti in preidete v bodisi nadaljni študij, bodisi zaposlitev, dosegali nekaj več. Uvajali takšne in drugačne novosti, premikali svet na bolje. V to sem trdno prepričan. Ne bom rekel, da vas potrebuje občina. Ne bom rekel, da vas potrebuje država. Tudi ne bom rekel, da vas potrebuje kontinent. Dejansko vas potrebuje naš današnji svet. Ste veliko upanje in upam, da boste potencijale, ki jih imate, nadgrajevali, dodatno razvijali in skušali iz sebe iztržiti čim več in svoje znanje čim bolj nadgraditi. Na znanju namreč temelji naša prihodnost. Prihodnost sveta, prihodnost naše družbe je ta, da je na znanju temelječa. Če ne bo temeljena na znanju, potem je tudi ne bo. In verjamem, da ste vi tisti, ki ste dejansko prihodnost vsega tega novega znanja, ki še prihaja, vsega tega znanja, ki je danes že osvojeno, pa ga je treba implementirati v prakso. In verjamem, da boste svojo energijo, ustvarjalnostjo, inovativnostjo pomenili velik prispevek na kateremkoli področju se boste kasneje v življenju tudi udejstvovali. V srednji šoli Veno bilo na Ajdovščina. Čestitam za vse dosežke, seveda gre ta čestitka tako dijakom, kot tudi mentorjem, profesorjem, ki so vas bodrili in spodbujali pri ustvarjanju nečesa več. Istočasno bi pa seveda zelo rad povedal to, da smo kot občina Ajdovščina ponosni na srednjo šolo Veno Pilon, ponosni na popolnoma vsakega dijaka in dijakinjo, tako programa predšolske vzgoje, kot tudi programa gimnazije. Želimo si, da bo gimnazija iz leta v leto večja, da bo tudi v prihodnosti uvajala nove programe in verjamem, da ima za to odlične temelje. Ob današnjem dnevu še enkrat naj vam podam iskreno čestitko in se istočasno opravičim, ker ne bom zaradi drugih obveznosti uspel biti z vami do konca prireditve. Verjamem, da bomo vsi skupaj v njej uživali. Srečno na vaši nadaljni poti.
Cankar! Oh, kako sem me zdaj ustrašil. Si koga našel? Glej! Kaj? Ja, list! Saj se ga skoraj ne vidi. Kaj je ta list in zakaj je tako pomemben? Cankar, tukaj so nagi, ki sem jih našel. Mislim, ne da bi se važil, ampak samo poglej, koliko sem jih našel jaz. Cankar, Cankar, moj prijatelj, naj ti dam en majčken nasvet. Nikoli, ampak res nikoli ne so da stvari po njih ne izgledali. Samo poglej tole. No, da vidimo. Pojdi trgovino, kupi metko, krumbe, kupi jajca, pojdi ribarzote, pojdi jabuka. Ne. A, evo, tukaj so. Kako zdaj preberem? Izvoli. Hvala. My dear friends. Prevod, prosim. Dragi prijatelj. Ja naslednjič raj tako povej. No, pa si tudi ti našel kakšnega junaka? Absolutno. Captain America, vedno na uslugo. Zagotovo jih nisi našel več kot jaz, samo poglej to. Se greva stavit. Fanta, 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 perita se no. No, če mi dovolite, zdaj pa res je končno prebral. No, te slišim. Hvala. Lahko jaz prej še nekaj zapojem? To si pa ti! Pa to je neverjetno! Da bom sploh prišel do besede! Jure, sem rad bi našel Jure zdaj. Ne, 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 oprosti Jure, ampak bomo šli kar lepo po vrsti. Hvala. Ja se strinjam s Cankarjem, gremo lepo po vrsti. Pridi, Jure, greva, ni še čas za... No, zdaj pa kot. V letošnjem šolskem letu so naši dijaki in dijakinje sodelovali na raznovrstnih natečajih. Kako uspešni so bili, pričajo priznanja in nagrade, ki so jih prejeli. Maja Bavdaš je na fotografskem natečaju Mladi raziskovalci, ki je potekala v okviru Evropske noči raziskovalcev, osvojila tretje mesto. Ingrid Pavšič je prejela fotografsko nagrado na natečaju Društva za Združene narode za Slovenijo s fotografijo Tradicija. Obe dijakinji je spodbila mentorica, profesorica Urška Kompara. Nika Marušič in Tina Mozetič sta za svojo spletno stran Le Reset, ki vsebuje francoske videorecepte dijakov, prejeli nagrado Netko, se je bila med tremi finalisti ravno njuna spletna stran izbrala za najboljše kategorije Si za šolo. Mentorja sta bila profesorica Urška Kompara in profesor Samuel Farsur. Omenjene dijakinje vabim na oder, da vam ravnatelj podeli knjižno nagrado. Naš
Naše dijakinje so bile zelo uspešne tudi na tekmovanju iz slovenščine za moje priznanje. Kar 5 dijakin se uvrstilo na državno tekmovanje, kjer so dosegle izjemne rezultate. Sara Šantel, Tina Mozetič in Elizabeta Božič so prejele srebrno Cankarjevo priznanje. Iris Žiberna in Anja Kobal pa zlato Cankarjevo priznanje. Spodbujali sta jih mentorici profesorici Alenka Vidmar in Laura Plataševec. Omenjene dijakinje vabim na oder in vam izrekam iskrene